Udobno se namesti, lahko sediš ali ležiš. Zapri oči in nekajkrat globoko vdihni in izdihni. Dihaj bolj globoko, kot si tekom današnjega dne. Začuti trenutek tukaj in zdaj. Dovoli si, da se osredotočiš le nase. V tem trenutku si sebi na prvem mestu. Nobene potrebe ni, da si nekdo drug. Si to, kar si. In te minute posvečaš le sebi in svojemu ravnovesju. Pozornost usmeri na dihanje. Vsak vdih je malo bolj globok. Opazuješ svoja pljuča, kako plapolajo v skladu s tvojim dihanjem. Tvoj vdih prepoji tvoje telo s svežim zrakom. Vsak izdih odplahne nečistoče in sprosti napetosti v telesu. Zdaj se osredotoči na spodnji del telesa, od tvojih bokov navzdol do prstov na nogah. Dihaj v ta del telesa, začuti ga. Ali pri sebi opaziš kakršnokoli obsojanje? Namesto obsojanja te dele telesa z mislimi objemi in jim pošli brezpogojno sprejemanje in ljubezen. Zdaj usmeri pozornost od trebuha navzgor do vrha glave. Začuti ta del telesa. Ali čutiš kakršnokoli napetost? Dihaj v ta del in ga z vsakim izdihom sproščaj. Ali se v tebi pojavijo obsojanja glede teh delov telesa? Nežno zamenjaj obsojanja z brezpogojnim sprejemanjem in ljubeznijo. Zdaj prikliči v svoj um še druge dele sebe. Vzorce razmišljanja, delovanja, tvoje odločitve, morda nekaj, kar si rekla, rekel in ti je bilo žal. Morda bi lahko nekatere zadeve drugače izpeljala, kot si jih. Na vse skupaj poglej od daleč. Le opazuj. Slej ko prej se bojo v tvojih mislih pojavile zgodbe, ki si jih nenehno govoriš. Morda obtoževanje samega sebe ali občutek krivde. Vse to nežno odslovi in si odpusti. V tistem trenutku si naredil najboljše, kar si lahko. Odpuščaš si. Svoje telo in um objemi z brezpogojno ljubeznijo in jo začuti v vsaki celici svojega telesa.
Reci si, cenim se, ljubim se, zaslužim si najboljše. Cenim se, ljubim se, zaslužim si najboljše. Cenim se, ljubim se, zaslužim si najboljše. Naj ta dober občutek vibrira v tebi še naprej.